sem bil odtrgan od rekorda, jaz sem bil odsoten v glav. Tako, ko sem smuče pozabil vzeta, ne, ker rekel, da grem v kulem, pač takrat se te v glav čez druge misli, ne veš, kaj moraš sabo vzeti. A ne, veverče stojijo, to so tako živahne, odskočijo, da jo komaj vidiš, da je odskočila. No in to sem rekel, tom pa jaz imel na hlačah, da me je spominil na pravo časo nadriv. Prvi dan sem jaz skočil 129 pa 131 metrov in se začel govoriti, temu doktor Tonetu Dečmanu vodi, tudi vaš Šlibar je kandidat, ker oba skoka je zamudil, če bo ujel, ga bo nesel deleč, tudi do rekorda. In jaz sem težko spal tisto noč in Dečman zjutraj pride, me pokliče, a sem pripravljen, sem rekel, sem, ampak sem slab spal, tudi jaz sem slab spal, sem skozi razmišljal, da bi ti skok ujel, pa da bi postavil nov rekord. Puh, sem rekel, fino, če so oba tega mnenja, bom probal. In jaz grem prvo serijo v petek, skočen 124 metrov, spet sem ga zamudil. In sem rekel, drugo serijo, moram v skoku jeti. In jaz v drug seriji se naredim tiste dva koratka po naletišču na mizo in sem čutil, da sem 99, skoraj 100% odskoku jel. Mene je odnesel zrak in jaz sem samo letel, brez korektur. Preletel sem črto 110, 120, 130 in v zraku sem bil še, ko je bila črta 140 označena čez skakalnico. In sem je smislil, zdaj moram pa samo lepo, v telemark sem doskočil in sem hiter zaplužil dol in čakal. Pol ure so merile, ker niso mogla verjeti, da je Jugoslovan, Slovenc skočil tako deleč. 10 let star je bil rekord, 2 metra sem ga preskočil. Danes so skoki, če pogledam, 100 zdaj bo 80 let, 100 enega metra. Danes je pa 251 pa pol, takrat je bilo pa 101 meter pa pol. To se pravi 150 metrov v 80-ih letih. In jaz sem malo zračunal, ker to vodim, da je približno vsak let gre 2 metra gora, ne. 80, to je 160, malo mena, ne. In so me vprašali, kaj pa 300 metrov, nekaj že tudi Gorišek, je malo napovedval, ja, možno je to se pravi, to 50, čez 25 let sem rekel, to se pravi bo leta 40.